Lep pozdrav, cenjene gledalke in gledalci. Posavje po raznih socioloških kazalnikih v negativnem smislu izstopa iz slovenskega povprečja, recimo po alkoholizmu in samomorih. V današnji oddaji poglejte, kakšna je preventiva na tem področju. Govorimo še o uspehu sevniške osnovne šole, obisku varuhinje v Brežicah in sporih v Kostanjevici ter o senovških gledališčnikih. Mladinski center Krško s partnerji iz področja zdravstva in sociale že leto dni izvaja projekt Preventivni mozik Posavja, namenjen zmanjšanju bolezni, povezanih z življenjskim slogom oziroma zasvojenostjo. Poglejmo, kakšne aktivnosti so izvajali in kako so bili sprejeti v okolju. Projekt, v katerem sodelujejo še Zdravstveni dom in Center za socialno delo Krško, Družinski inštitut za upanje in društvo srečanje je ovrednoten na 248 tisoč evrov, financira pa ga Norveški sklad. Namenjen šolskim in predšolskim otrokom, mladostnikom in staršem. Povezali so strokovne delavce različnih inštitucij, ki se na terenu srečujejo s problemi nasilja v družini, alkoholizma, ločitvenih stisk in drugih psihosocialnih odklonov. V interdisciplinarni mreži Posavje za zdravje sodeluje čez 800 zaposlenih, vključenih je 1200 mladostnikov, izvedenih je bilo že 39 preventivnih dni. Recimo ena taka čisto sveža zadeva so izvedeni tečaji recimo za migrante, se pravi za otroke in mladostnike iz Kosova. Potem tudi recimo v okviru preventivnih aktivnosti so nas šole povabile tudi z drugimi vsebinami. Odprli so tudi svetovalnice za uporabnike, ki si sicer teh storitev ne bi mogli privoščiti. V program se je vključilo preko 50 uporabnikov, ki so jih napotile različne inštitucije, center za socialno delo, sodišča, šole, vrtec, zapor, zavod za zaposlovanje. Opravljenega je bilo preko 500 ur terapevtskega dela. Kot novost je bilo uveljavljeno ulično delo, torej pristop mladim neposredno na terenu. Predvsem je tukaj zanimiva čustvena beseda za osnovnošolce in tak program, ki bi ga radi upeljali v šole za čustveno opismenjevanje otrok. Drugi zanimiv projekt je takšna terapevtsko-socialna kmetija za različne ranljive skupine. Tak program je uspešna dopolnitev storitvam javnih služb. Skratka, en tak delovno-terapevtski program, ki bi nudil eno dolgoročno spremljanje posameznikov. Potem pripravljamo projekt za preprečevanje nasilja v družinah. To je ta projekt nekih preventivnih centrov po Posavju. Naslednja zanimiva rešitev je zagotovo to sodelovanje, okrepljeno sodelovanje s šolami, kjer prinašamo razvijamo različne nove delavnice, preventivne za osnovnošolce in srednješolce. Ker z junijem poteče financiranje projekta, z njim pa bi radi nadaljevali, se bodo prijavili na razpis Interreg. To je projekt preventivnih centrov, da bi vsaka izmed posavskih občin imela svoj preventivni center, ki bi koordiniral, če rečem, nevladne organizacije, zavode z svojimi aktivnostmi. Po odzivu uporabnikov in strokovnih služb bi bilo v regiji potrebno razviti dolgoročni preventivni program za delo z mladimi na ulici. Snujejo pa tudi celovit program pomoči za socializacijo migrantov, je povedal Damjan Ganc, vodja mreže Posavja za zdravje v projektu Preventivni mozaik Posavja. Delo z mladimi je danes zaradi tehnološkega razvoja družbe in po drugi strani razkroja vrednot zahtevnejše, kot je bilo nekoč. A vedno se najdejo učitelji, ki jim je izziv vzgajati zadovoljne učence. Sevniška osnovna šola Savo Kladnik je za svoje inovativne pristope prejela priznanje Blaža Komrdeja, najvišje priznanje v šolstvu. Povejmo najprej, kdo je bil Blaž Komrdej. Bil je slovenski šolnik, razsvetljenec in narodni buditelj, ki je živel med letoma 1738 in 1805. Na Dunaju je končal študij prava in se zaposlil v šolstvo. Najprej je postal okrožni šolski nadzornik v Celju, kasneje pa ga je Marija Terezija imenovala za ravnatelja ljubljanske normalke. Svojo razsvetljensko miselnost in slovensko narodno zavest je Komrdej dokazal z načrtom za organizacijo osnovnih šol na Slovenskem.
Priznanje Blaža Kumerdeja se od leta 1999 podeljuje za dosežke pri uvajanju novosti na področju predšolske vzgoje, osnovnih šol in srednjih šol, šol za otroke s posebnimi potrebami in dijaških domov, pa tudi za odličen končni izdelek, za nove rešitve s področja načrtovanja in uresničevanja kurikuluma ter za širjenje idej v vseh oblikah informiranja in izobraževanja. Dobitnike priznanj predlaga in jih podeljuje Zavod za šolstvo. To je v bistvu eno dost vredno priznanje na državni ravni, ki ga pač podeljuje Zavod za šolstvo, ki tudi največ dela s šolami, ima največ teh skupnih dejavnosti in projektov. Novomeška enota zavoda je sevniško šolo predlagala zaradi 4 inovativnih projektov. Gre za uvajanje novih bralnih učnih strategij med naše učence, uvajanje elektronskega listovnika, sodobnih pristopov učenja in poučevanja in pa vse tisto več, kar prinaša boljšo in dobro šolo. V to šolo vsak dan vstopa 654 otrok. Kaj spodbuja učitelja k boljšemu delu, ki ga ravnatelj ne more finančno nagraditi? Torej, jaz moram v tem trenutku povedati, da se je zgodil en nenavaden paradoks. Namreč v letu 2012, ko je začel veljati zelo glasni ZUJF, kjer so bila ukinjena vsa napredovanja, kjer nismo mogli več nagraditi dobrega učitelja za vse tisto, kar izjemno opravlja dobro za naše učence, da mi je ostal en sam vzvod in to je pohvala za dobro delo. In vesela sem, da so ostali učitelji dovolj motivirani in kot kaže, največja nagrada za naše zaposlene je uspešen in zadovoljen otrok. Tako kot nekateri učitelji delajo več in bolje brez dodatnega plačila, tako tudi Kumerdejeva nagrada ne prinaša zraven še denarja. Seveda je to vse na prostovoljni podlagi, torej na iniciativi same šole. Je pa tudi res, če šola sodeluje v teh projektih, ima potem nekako boljše reference za podobne projekte, za inovativne pristope v vzgoju in izobraževanju in tako naprej. Torej, odpirajo se vrata naprej na nek način. Šolski proces danes zelo zanima tudi starše, je ob čestitkah za doseženi uspeh povedal predsednik sveta staršev. Ja, starše smo danes, moram reči, vedno bolj sitni, vedno več zahtevamo, želimo, pričakujemo, zato pa tudi se sprašujemo, ali je ta pot oziroma ali je sistem, skozi katerega vedo naši otroci pravilni, pravi in kot sem že rekel, tako potrditev tudi nas malo pomiri, tudi mi vemo, da je to prav in da naši najmlajši uživajo v šoli in da se razvijajo v odgovorne osebe. Starši so neizmerno pomembni. Samo skupaj z njimi, v skupnem dogovarjanju, načrtovanju, sprejemanju različnih mnenj in sprejemanje konsenza pri vodenju napredka in razvoja otroka so neizmerno pomembni, to še enkrat poudarjam. Rada bi povedala, da naši starši kažejo izjemno visoko zaupanje in podporo v naše delo, sodelujejo pri vseh prireditvah, dobrodelnih, humanitarnih, zbiralnih in so pomemben del in kontekst našega delovanja. Osnovnošolsko izobraževanje v Sevnici je staro čez 200 let. Ta šolska stavba pa je bila ob lanski 50-letnici deležna temeljite energetske prenove. Imajo pa še eno željo. Da bi še bolj pospešili gibalni razvoj otrok, si želimo posodobiti našo naravoslovno učilnico, postaviti nova igrala in trim stezo, zato da bodo imeli naši učenci še boljše pogoje, zato da se bodo več gibali in skrbeli za zdrav telesni razvoj. V naši naravoslovni učilnici bi želeli postaviti trim stezo po vzoru steze v sevniškem drevoredu, seveda z manj napravami, kajti prostorske možnosti so omejene. No, v ta namen smo že s gospodom Tomažem Liscem organizirali dobrodelni tek, kjer se je nekaj sredstev že zbralo, potem tudi podjetje Sava Auto nam je doniralo kar zajeten kupček denarja in v pomladanskem času upamo, da bo ta zadeva zagledala luč sveta. Kot smo slišali, ima zasluge tudi poslanec Tomaž Lisec, ki z atletskim klubom Sevnica organizira po občini dobrodelne teke. Letošnji dobrodelni tek je bil že 5. leto zapored kot del moje obveze, da v primeru oziroma v tistih letih, ko bom poslanec, nekaj vrnem nazaj. Kot že rečeno, letos 5. leto, v letu 2015 je bil za osnovno šolo Sevnica, v letu 2016 pa za igrala pri osnovni šoli Krmelj. Kajti moje želje je, da v občini postavimo čim več otroških igral, da mlade spodbudimo, da ostanejo v svojem kraju.
Šolskega Oskarja, kakor bi lahko primerjali Kumerdejevo nagrado, so doslej v Posavju prijele tri šole, predsevniško šola Podbočje in Krmelj. V Gostanjevici na Krki se od odprtja obvoznice v letu 2009 pripravljajo na spremembo prometnega režima, ki bi prepovedal obremenitev lesenih mostov na otoku s težkim tovornim prometom. Pogoj je selitev na transport vezani dejavnosti z otoka v obrtno cono. Podjetnik bi selil trgovino, svetniška skupina pa zavira nakup občinske parcele, na kateri bi zidal. V Kostanjevici na Krki je svetniška skupina drugič zapored onemogočila zasedanje občinskega sveta. Na decembrsko sejo niso prišli v zadostnem številu in ni bila sklepčna. Februarsko so onemogočili zavrnitvijo dnevnega reda. S tem zavirajo sprejemanje proračuna in podjetnika, ki bi kupil občinsko parcelo in zidal. Po županu, ki nadomešča zaradi bolezni odsotnega župana, so sicer navedli razloge. Zahtevajo naj statutarno pravna komisija pregleda delitveno bilanco s Krškim, ker so menda še neki neporavnani računi. Svetniški skupini mora občinska uprava omogočiti sodelovanje pri sestavi dnevnega reda. Upor je izvalo tudi zadrževanje izvajanja sklepov, da bi se na novo preračunavala preplačila v telefonijo. Dejstvo je, da smo ugotovili, da v bistvu na tak način, kot so bili izglasovani, niti ne bi smeli biti izglasovani, ker ti nismo bili podana pooblastila, da bi se na tak način sklepi sploh predlagali in izglasovali. Vkolikor je potrebno, bomo podali tudi še dodatno pisno pojasnilo v zvezi s tem. Aleš Keglevič se nadeja, da bodo svetniki vendarle sledili skupnim interesom in hitro sprejeli proračun, saj v nasprotnem ne morejo do dodatnih državnih sredstev. Čaka jih 67 tisočakov za dokončanje parkirišča pri zdravstvenem domu. Ko bo to narejeno, avtobus ne bo več vozil čez lesena mostova. Dobili smo poziv Ministrstva za finance za koriščenje sredstev po 23. členu. Rok je 28. februar. Spet je pogoj proračun. Sicer ni izgubljena zadeva, naslednji rok je julij, vendar se zadeve odmikajo. Občinsko upravo tudi žalosti, ker brez svetniškega sklepa ne morejo prodati občinske parcele za nov poslovni objekt Agrolita. Lastnik se je nanje obrnil željo, da bi hitro uredil potrebno soglasje in bi lahko v maju že odprl trgovino na novi lokaciji. Za investitorja smo se zmenili za komercialno ceno, ne sindikalno, se pravi takšna kot je cenilna vrednost. Tako to pomeni, da smo pripravili vse, kar je potrebno, da se izvede postopek prodaje, pri čemer pa rabimo na osnovi sklepa, ki je bil sprejet na oktobrski seji, odobritev občinskega sveta. Ker seja zaradi nesklepčnosti ni bilo, je bila sklicana dopisna. Ker sta dva člana občinskega sveta glasovala proti, kar pomeni, da ni bilo zglasovano in posledično smo potem takoj v začetku 4. januarja poslali zahtevo odboru za finance, ker je bilo rečeno, da je pač to mora obravnavati odbor za finance, smo poslali osnutek vabila oziroma da se skliče odbor za finance in tega odbora do danes tudi še ni bilo. Predsednik odbora za financiranje Andrej Rajer je povedal, da krivda ni njegova, saj je sejo sklical za 28. januar. Na dnevnem redu s 14 točkami je bilo v ospredju spet razčiščevanje preplačil v telefoniji in sporna terjatev izdelitve bilance z občino Krško, ter dogovor glede kulturnega doma. Prodaja parcele za Agrolit je bila na predzadnjem mestu. Seja ni bilo, ker na občini niso pravočasno, kot določa poslovnik, pripravili vsega gradiva, je dejal Rajer. Vse to zavlačevanje je sprožilo govorice, da je svetniška skupina podlegla interesu Rajerja, ki je svoj poslovni objekt ponujal lastniku Agrolita v najem. Slovenija je država z veliko, eni pravijo preveliko zakoni in s prakso pogostega tožarjanja za uveljavitev raznih pravic. Kdor na tej poti omaga, se obrne na urad varuha človekovih pravic. Varuhinja sodelavci je pred dnevi uradovala v Brežicah. Odkar deluje urad varuha človekovih pravic, to je 21 let, je četrtič terenska pisarna delovala v Brežicah. Svoje stiske je tokrat prišlo varuhinji in sodelavcem zaupat 14 občanov. Gre pretežno za probleme iz delovnopravnega razmerja ali iz področja socialnih pravic občanov. Ni zakona, ki bi imel dovolj členov, dovolj odstavkov, vse predvidljivo za vse primere. In vendar, če je poštenje, če je zdrava pamet, se da marsikaj rešiti. Včasih pa ljudje ne znajo zakonov brati, jih berejo prepozno, nimajo pravne pomoči, zamudijo roke in zato ne iščejo svojih pravic takrat, ko bi jih morali.
Tudi k varuhinji pridejo prepozno. In ne morejo sprejeti, da recimo ni možno, da bi varuh spremenil odločitev, se pa niso pritožili. Povemo jim, zadeva je pravnomočna, rokov ni več odprtih, pravijo, kako da ne, dejte vi spremeniti to nepravično rešitev. Varuhinja meni, da bi morale biti upravne odločbe napisane bolj vsebinsko, ne zgolj s citiranjem členov, da bi ljudje razumeli, kako ravnati naprej. Pravna država deluje, če je odprta pot, da so možne vse pritožbe, vendar mora delovati tudi hitro. Stanje se izboljšuje, torej prihajajo stare sodbe, novejše stanje je veliko boljše, ni pa čisto na vseh sodiščih, torej delovno in socialno, bi lahko oziroma bi moralo z ozirom na to, da gre za osebne zgodbe ljudi, ki so zaposleni, pa niso več, terjajo pravice, reševati zadeve hitreje, ne dobivamo pa že toliko pritožb kot včasih zaradi nerazumno dolgega sojenja. Delati je pa še potrebno na kvaliteti. Različne razsodbe na različnih stopnjah sojenja ne pomenijo nekaj slabega, pravi varuhinja. Seveda pa to, da se pritožiš in da drugo sodišče drugačne odloči, ne sme biti narobe razumljeno, kaj ti gorje bi bilo, če bi vsa sodišča vedno enako odločila. Potem ljudje ne bi imeli upanja, da bodo nekje zmagali. V pogovoru z županom je varuhinja ugotovila, da v občinski upravi poznajo pereče probleme svojih občanov in jih rešujejo. Tako so pred novim letom denarno pomagali zaposlenim v podjetju BGS, kjer so že dolgo brez plač. Varuhinjo je zanimal tudi odnos občine do begunske problematike, saj spremlja razmere po sprejemnih centrih v državi. Po zaključenem uradovanju terenske pisarne je šla na ogled begunskega centra v Dobovo. En del Drnovega je bil pred 2000 leti rimski Neviodunum ali Novo mesto. Najdbe kažejo, da je bilo mesto zgrajeno v duhu takrat najvišjega tehnološkega napredka. Občina Krško bo območje z odlokom razglasila za kulturni spomenik. Tak status so svetniki pred kratkim namenili tudi spodnjemu gradu v Brestanici. Oba projekta sta sicer v registru kulturne dediščine, zato veljajo za ravnanje na tem območju določene omejitve. Vendar brez občinskega odloka, ki odreja status kulturnega spomenika, se za ureditev objekta ali območja ni možno potegovati za denar na razpisih. Marsikdo se sprašuje, kaj bo občina počela s spodnjim brestaniškim gradom, ki je v dokaj klavrnem stanju, a ga država ni dovolila porušiti. Občina se bo za denar za njegovo ureditev zdaj prijavila na razpis Interreg. V programu je... umestitev vsebin vezane na turizem, nekak adrenalinska zadeva, plezalna stena, sicer detaljno zadeve še niso razdelane, ker je potrebno pridobiti še soglasje Zavoda za varstvo kulturne dediščine in pa malce smo vezani tudi na stanje in pa statiko objekta. Za območje Drnovega, kjer je bil poleti spet odkrit en rimski grob, postopek za razglasitev kulturnega spomenika še teče. Lastniki so bili obveščeni, kaj ta status zanje pomeni in lahko pred sprejetjem odloka dajo svoje pripombe. Gledališka skupina Senova je znana po izvedbi Partljičevih komedij. Priznanemu slovenskemu humoristu, letošnjemu Prešernovemu nagrajencu, je zvesta 20 let. Tokrat pa so na oder postavili delo drugega umetnika, Moliera. 35-članska odrska zasedba je z igro Zdravnik po sili stopila v obdobje velikega francoskega dramatika in pisatelja Molierja v 17. stoletje, a čisto brez Partljiča ni šlo, saj je igro malce priredil. Po nasvetu gospoda Partljiča smo stopili, kot on pravi, korak dlje in smo se spoprijeli z Molierovo 350 let staro komedijo, v kateri smo poiskali aktualne trenutke današnjega dne. Gre za zaroto žene, ki svojega moža predstavi za nekaj krni. On pa se odlično znajde in poskrbi, da kraljeva hčerka zaživi s svojim ljubljenim, sam pa se okrepi z mošnjo cekinov. Igram zdravnika, ki ni zdravnik, ampak je drvar. In ga nekako po spletu čudnih in simpatičnih naključij nekako pripravi do tega, da postane zdravnik, ker morajo v nujno pozdraviti
kraljevo hči. Zgodba nam pove, da je lažno predstavljanje, da ne rečemo ponarejanje diplom staro kot svet in ni le pogruntavščina naših današnjih predstavnikov ljudstva. Med Partličem in Molierom je torej podobnost, a tudi razlika. Prva razlika je jezik. Molierov jezik je starejši in je tudi pisan v bolj liričnem, bolj spevnem jeziku. Hrati pa kako sam nekako ocenjujem, ker tekstovno je Molier dost bolj zaprt, ne daje toliko možnosti kot Partlič z različno improvizacijo in tako dalje. Videti je zelo inteligentna. Prav rad bi bil majhen srečen otročiček, ki bi se samo mleko vaše naklonjenosti. Vsa moja medicina, vsa moja znanost je vam na uslugo. Bi se utegnila zgoditi še kaka neumnost. Prav gotovo! Opozorili so me tudi, da bi utegnila obihniki. O, ne, mogoče. In poskušale Ander vse možne načine in zvijače, da bi govoril z njo. O, glegano klukca! Ne bo mu uspelo! Ne bo mu uspelo! Igralci morajo pri takem delu skočiti v časovni stroj in proučiti navade določenega obdobja. Tudi kostumi so zahtevnejši in dražji. Imamo gospo Šolnovo, ki je tukaj ena taka čarobna vez z impletom, odkoder po znižani ceni dobimo morda tkanine, blago, ki je v kategoriji, pa drugače ne bi vedeli, da ga imajo. Ona ve, kdaj lahko potrka na vrata in potem tkemo tako dobro prijateljstvo, mi jim pripravimo predstavo, oni pa nam po ugodni ceni dajo blago. Tako da to pri tej predstavi Molierovi, ko imamo vse nove kostume, je res zelo pomemben in to je zelo velik strošek. Če ne bi imeli gospe Šolnove in te povezave z impletom, tega ne bi zmogli. Kulturno društvo Svoboda se novo je lani proslavilo 70 let delovanja, amaterski oder pa deluje že 90 let. Čeprav je kraj majhen, se igralska zasedba z lahkoto obnavlja. Pravzaprav gre tu zasluga tudi šoli in ne nazadnje že vrtcu, ker že v vrtcu imajo ne čisto vsako leto, ampak imajo dramsko skupino in potem v šoli deluje ena, dve ali celo tri dramske skupine. Se pravi, da je gledališče nekako prisotno od zibelke se naučanov. Radi se tukaj preizkušajo, otroci nad vse radi nastopajo v večini in na nek način se kalijo tudi za pozneje. S predstavo Zdravnik po sili so se Senovčani prijavili na Linhartovo srečanje. To je festival, ki prikazuje in nagrajuje najbolj kvalitetne ljubiteljske gledališke skupine. Pripravlja pa ga Javni sklad za kulturo. Jaz sem najboljši rabljiv v teh krajih. Drugi tolčejo po vratu. Dvakrat. Trikrat. A v Brusil bom se kviro, očistil bom Brezijo. Ravnal bom z njo prav ročno, zamahnil bom respočno. Res sem prišel nazaj svoje nevesto. Dokud Leandrov nekada poteka. Imela sva namen pobegniti in se nas skrivaj poročiti in to z njegovo pomočjo. Tudi ta namen še umakne bolj častni odločitvi. Pravico, umrl mu je oče! Oče! Umrl mu je oče! Kdaj mu pomeni? Mrliški list. Gospod doktor. Ja? Ja. Vi pa ne. Če boste vi zopet zraven, boste spet nekaj zakuhali in vsi bojo dejali, poglejte, kako je nateknil starega žena. Martin. Ker te zdaj ne bodo obglavili, se mi lepo zahvali. Zaradi mene si postal zdravnik. Jaz sem te dala izšolati. Ja, zaradi tebe sem tudi dobil tiste batine. Thank you.
Hvala, da ste bili z nami v še enem posavskem obzorniku. Nasvidenje čez 14 dni.